nami je že Boštjan Gorenc, pižama. Zdravo. Na Twitterju si tak duhovit intelektualc, na Facebooku tudi ustvarjaš, na Instagramu pa v zadnjem času hujšaš tako malo influencersko. Ti ustvarjaš svojo podobo v mediju ali medij ustvarja tvojo podobo glede na svoje zakonitosti? Bi rekel, da se oboje prepleta nekako skupaj. Pač, da so ideje, ki se mi porajajo in potem odvisno glede na to, v kakšni obliki se mi nekako sformirajo, potem jih dam v tisti mediju, kjer ga paše. Ti puščaš veliko enih spletnih sledi. Moraš doma sploh ženi kaj pojasnjevati, kaj počneš, pa kaj misliš, ali ona sam gre čez omrežja in aha, ok, ne rabba se pogovarjati več. Ne, in na srečo se hoče pogovarjati z mano, tako da ji povem, ampak ponovat to zgleda tako, kaj vprašati, kaj pa imaš, je toliko enih stvari, da moram potem jaz vzeti telefon ven in pogledati v koledar, da lahko točno povem, kaj vse se je dogajalo. A pa greš ženi kdaj na živce, da v bistvu fotografiraš stvari? Mislim, da kar je bilo iz mojega doma slikan, da se zmeri, a je sam krožnik, drugega se ne vidim. Zelo probam nekako ločati majo te zasebnosti, zapravo kaj se meni dogaja v okviru družine. Pa greš kam brez telefona? Venka malo, mogoče na kakšen obisk, pa ga zanadaš doma, pustiš, da imaš mir. Kaj začneš te neke te dražljaje, kaj jih rabeš skozi nekaj, hočem nekaj novega in najhuj potem to, ker itak ničesar ne pokonzumiraš do konca. Na Twitterju imaš skoraj 20 tisoč sledilcev, tudi veliko retvitaš stvari. A vse prebereš, ali si se že kdaj zaretvital, recimo, da si mogel pol pobrisati, ko si ugotovil, da to pa ni bilo to, kar si želel deliti. Mislim, da je bilo kdaj, predvsem bolj v začetkih, no, takrat, da je, ker si nekaj videl, aha, pa to je to, pa se ti zdi v redu, ampak ne klikneš na povezavo in pol ustreliš lahko kakšnega kozla, ampak zadnje čase si upam reči, da sem kar previden. Če se pa zdaj preselva na Instagram, v zadnjem času, kot sem omenila, tam hujšaš, kaj dobiš s tem? Malo je ta influencer, ker pač ima z mojim trenerjem, hoče mu pač, on men pomaga, da postajam človek, ki je sposoben narediti 6 zvezdnih korakov, ne, da bi se zadihal, pač jaz bi pa tudi malo nemo, pač tako pa, da ljudje zajo, pa mogoče ga bo rabo še, pač če bo koga zanimal, da se... Ampak zdaj, če sva konkretno, a hujšaš za ston? A hujšam za ston, pa... No. Mislim, da je veliko truda, da tle ne hujšam za manj. Ampak brezplačno. A je to brezplačno, ali so uslugice, ali sem jaz mogoče projekt? Najlepše hvala za ta pogovor. Ni za kaj.